Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvije čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Boste prisluhnili pravljici z naslovom Čarobno morsko potovanje. Nekega mirnega večera, ko sonce zaide nad oceanom, se mali deček Harvey odpravi na svojo čarobno morsko potovanje. Zdaj se pripravlja, da zaspi, ter se poda na sanjsko avanturo, polno čudovitih morskih bitij ter skrivnostnih svetov. Ko Harvey zapre oči, se znajde na obali čudovite plaže, kjer mehkoba peska spodbuja občutek spokojnosti. Obala je polna bleščečih školjk ter mavričnih kamenčkov, ki se svetijo pod nežnim mesečnim sijajem. Ocean pred njim spokojno valovi ter nežno šumi, kot da mu pripoveduje pomirjajoče zgodbe. Harvey si nadene svoja čarobna morska oblačila ter se odpravi na raziskovanje podvodnega sveta. Ko se potopi pod površje, ga pozdravi svetloba, ki se prebija skozi kristalno čisto vodo. Majhna morska bitja ter čudovite korale se pojavijo okoli njega, kot da so postali del čudovite slikarske palete. Harvey se prebudi v novem delu svojega sanjskega morja, kjer se pripravi na naslednje čarobne avanture. Sončni žarki, ki prodrejo skozi vodo, ustvarjajo ples svetlobe na morskih tleh, kar ustvarja občutek,
kot da plava skozi mavrični tunel. Med plavanjem opazi čudovito morsko vilo, ki lepti na vrhu koralnega grebena. Vila je oblečena v svetleč plašč iz morskih alg, ki se rahlo premika in se blešči v različnih barvah, ko se giblje skozi vodo. Morska vila Harviju pomaha z nasmiho ter ga povabi, naj se pridruži njenemu prazniku pod vodno površino. Na praznovanju so plesne meduze, svetlikajoče se ribice ter prijazni morski konički. Vsi skupaj ustvarjajo čudovito simfonijo zvokov. Od škripanja školjk, tiktakanja morskih zvezd in čudovitih melodij, ki jih pojejo morske ptice nad vodno gladino. Harvi se pridruži temu plesnemu krogu ter se preda čarobnemu ritmu, ki ga nosi v harmonijo z vsemi biti okoli njega. Vsak plesni gib ga vodi še globje in globje in globje v morje radosti in sreče, kjer se vse skrbi in napetosti začnejo topiti kot drobni valovi, ki se izgubijo na obali. Ko se praznovanje konča, morska vila Harviju pokaže skrivnostno pot do morskih globin, kjer je skrit prelep podvodni park. Ta park je poln cvetočih morskih rastlin, ki nežno utripajo ter oddajajo pomirjajoč vonj. Na robovih tega parka se nahajajo majhne lagune, kjer se Harvi lahko sprosti ter uživa v tišini. Harvi občuti, kako ga to okolje pomirja in sprošča. Njegovo srce postaje vse bolj mirno, njegovo telo pa vse bolj sproščeno. Voda v laguni je topla in prijetna, kot da je izvir čarobne energije, ki jo prinaša ocean.
barvi tako leži v blaguni, se začne zavedati, kako je vsak trenutek prežit v tem čarobnem svetu prav poseben dar. Voda, ki nežno valovi, mu daje občutek, da se vse v njegovem svetu premika v ritmu miru in harmonije. Lepo in prijetno mu je. Ko se noč začne spuščati in zvezde nad oceanom začnejo svetiti vse svoji lepoti, Harvi začuti, kako je utrujen. Občutek pomirjenosti in ljubezni, ki ga je pridobil med svojimi podvodnimi dogodivščinami, ga spremi, ko se začne potapljati v svoj globok sanski svet. Zaspi obdan s čudovitimi sanjami ter občutkom sreče in miru, ki ga oddaja celoten morski svet. Njegove sanje se nadaljujejo, ko plava skozi čarobno nočno morje, kjer so vsi morski prijatelji še vedno tam, da mu prinesejo mir in sladek spanec. Dragi moji, tudi vas čakajo vsi ti morski prijatelji, da se z njimi potopite v čarobni svet sanj, kjer vas preplavijo ljubezen, mir in spokoj. Potopite se v te čarobne sanje, ter mirno sanjate. Želim vam lahko noč ter miren spanec, poln najlepših sanj. Lahko noč, moji dragi, lahko noč.